kup vaših odzivov, kako ste bili šokirani nad dejstvi, ki jih je podal Anton Komat, in sicer glede neplodnosti v Sloveniji. No, po drugi strani pa sem bila šokirana tudi sama, ko slišim zgodbe ljudi. Ravno zadnjič mi je sestra povedala, da njena prijateljica praktično ni imela možnosti, da zanosi, imela je že kar nekaj umetnih oploditev za sabo, ampak vse to se je spremenilo, danes ima starega nekaj mesecev otročička, kajti ena bistvena stvar se je zgodila v njenem življenju, in sicer je obiskala Veselka Tomiča v Celju. Danes boste spoznali še kakšno zgodbo in Veselko Tomič je tudi v naši družbi. Lepo pozdravljen, dobrodošel. Pozdrav. Hvala lepa, da si se odzval po vabilu, seveda. Smo spet tukaj, ja. Da smo spet tukaj, da se vidimo. In pripeljal si eno znanko oziroma tvojo bivšo pacientko, ki ima zdaj dva otroka, a ne? Tako, ja. 6 let in 4 leta. V bistvu punčko in fantka. Kakšna je bila zgodba z vašim partnerjem? Ste imela težave? Zdaj, nekateri pravijo, da več kot 60% parov ima težave s tem. Drugi pravijo, da več kot 80% žensk ima težave z zanositvijo. Kako je bilo pri vama? Pustimo zdaj statistiko, dajmo pogledati življenjske izkušnje. Ja, tako. Se pravi, v letu 2009, ko so se mi dva odločala, ne, zavestno, da bova pač načrtovala družino, ni šlo vse tako gladko, a ne? In se v bistvu izkazalo, da imam jaz dejansko težave, da imam policistični sindrom in da ima mož dejansko, se je potem še naknadno izkazalo, da ima v bistvu manj gibljive semenčice, se pravi slab spermiogram, in to nama v bistvu zelo zmanjša možnost za nositve po naravni poti. Koliko sta bila stara? Se pravi, jaz sem bila stara 29, no on je bil pa v bistvu v 30. letu, ja, 30 skoraj že, ja. Wow, pa... Ja. Tako da niso bila, za moje pojme, niso bila prestara, a ne, ker so se odločala za to, ampak niso pričakovala, da bo pač naletela na take prepreke. Sta poiskala pomoč tudi v uradni medicini? Po kakem času, ko sta poskušala? Jaz nekako sem tak človek, da želim, če je kaj narobe, ne, da takoj preverim, zakaj je nekaj narobe, ne, tako da sem jaz takoj obiskala ginekologa svojega. In no, tam je že v bistvu posumil, da pač imam policistične jajčnike, a ne? Je pa tudi sam že povedal, da je treba še pregled partnerja, a ne? To je bilo v bistvu meseca avgusta leta 2009, no in takrat smo pol v bistvu v decembra ugotovili, da pač ima tudi on slab spermiogram, in smo pač, bila sva itak žalostna, a ne? Sva rekla, zdaj v bistvu druga možnost je ta, da greva na oploditev z biomedicinsko pomočjo. Ampak jaz sem pa nekako tako že sama po naravi, ne vem, probam še kaj drugega, a ne? Ne samo to medicino našo, ampak sem še rekla si, ne, mogoče bi pa kaj alternativa pomagala, ne. In na srečo je tukaj pač mož imel prijateljico in nama je v bistvu svetovala, da je že sama tudi preizkusila Veselkove terapije in da se pač udeleživa teh terapij. In je bila vesela. Ja, itak. Kot vse druge. Kot vse druge. Veselko, tole zgodbo bomo kar nadaljevala. Moje ime je Veselko, mora biti veselo. Ja, seveda, da mora biti veselo in nagajivo in vse ostalo. A si kdaj razmišljal, koliko otrokom si že oče na nek način? O tem smo se že pogovarjali. Prvič, ko sem se srečal. Tudi jaz ne vem, Bog si ga ve. Hecam se. Ja, stotine in stotine in stotine, verjetno. Že, ta čas v Sloveniji, sigurno. Mislim, kot sem že enkrat povedal, da bi saj na koncu karijere mogel dobiti nekako odličje od slovenske države za doprinos nataliteti v tej državi. To je malo tako na hec, ampak ima resnica pa je. Ampak po moje se tvoja karijera no tako malo končala, glede na to, da si še vedno mlad in imaš že 30 letja dela za sabo. Ja, jaz vedno rečem, toliko rad imam svoje delo, da mi nikoli ne bo dolg čas v tem delu, da nikoli ne bi pomislil sploh zdaj kaj drugega poklicno delo opravljati. Tako da, dokler sem zdrav, dokler imam te rezultate, to je edina pot in pokazatelj, koliko časa bom delal. No, pravzaprav so rezultati človeška bitja, tako da ne moreš jih kar spregledati. Tako. Ne? Pa mislim, ne vem, če sme moment, zadnjič ste imeli to neko za nominacije, za nagrade Svetovida. Ne?
In to, da sem nominiran med te tri najboljša zdravilca od strane Absolutno. Ljudi, to pa dovolj govori. Absolutno. Reklamo moraš delati vsak dan, če hočeš, ampak ljudje, če stojijo za tabo, to je pa večna reklama. In to je tisto, na čem jaz, bom rekel, temeljim svoje delo, to so temelji mojega dela. In zato se nikoli nisem bal, niti da bi bil brez dela ali pa da bi ne vem kaj. Mi je pa všeč, spet povem, taka vrsta daje, ker to je nekaj novega tukaj. Vas že imajo za neko trademark, seveda tudi zaradi Jasmine, to kdo pa ne bi tako daje imel, a ne, rad. In v bistvu, zato sem tukaj v tej oddaji. Ljudem treba prezentirati svoje delo, ker drugače, veste, se zgodi, da sem nekdo iz sosednje ulice, tam, kjer delam, pride na terapijo, reče, pa kako to, da nismo vedeli, pa toliko rabimo to, pa smo šli ne vem kam se, kako to, da nismo vedeli. Jaz sem rekel, pač niste zato, ker... Še ni bil čas. Jaz nisem neki proizvod, ko se pojavlja posod, še na flaškah piva, ampak nekdo, kdo pač temelji delo na tej ustni reklami, ko je najboljša. Ne? Poznam precej staršev, ki se borijo s tem, da bi nekoč bili starši in pripravljeni so pravzaprav na drug konc sveta samo zato, da bi to starševstvo lahko doživeli, sploh pa po naravni poti. Se pravi, vidva sta bila že prijavljena za to umetno oploditev oziroma za ta postopek umetne oploditve, pol ga pa nista več rabila. Ne, sva bila itak srečna, no. Dejansko sva v tem času, ko sva bila prijavljena na ta postopek, predno ti sploh greš noto ta postopek, pač moraš imeti najprej menstruacijo, a ne. In šele potem začneš s prejemanjem zdravil in tako naprej. No, v tem času sva midva že dejansko delala terapije pri Veselku, oba, s partnerjem, tako da jaz sem itak hvaležna, no, da dejansko najprej sem jaz prejemala terapije, pa smo pa nekako še domna vključala, ne. Tukaj tako da mojega moža in kako bom rekla, no, srečna so bila, no, za vsak trenutek. No. Koliko terapij je bilo potrebnih in koliko časa je vzelo za to? Težko rečem, koliko terapij, ker to so se lih, v bistvu dejansko so se enkrat pogovarjala z možem, koliko sva midva terapij dala česa, ne. Jaz iskreno povem, ne velik, ampak se tudi ne spomnim številke, ker pač midva sva to obiskovala redno. Tam recimo, ne vem, do desetkrat, koliko je bilo? Ja, po moje do desetkrat preden je uspel, ja. Tako. 100%, ja. Tako da... To ni pravila, lahko se zgodi tri terapije narediš, to je eno leto, pol leta? Ne. To je v bistvu, januarja smo začeli, a ne, dejansko konca aprila sem pa jaz že noseča, a ne. Ja. Prej, kot je sploh postopek treba začeti, a ne. In zamislite, nekdo se psihološko pripravi, recimo, oni so to vzeli kot pripravo, predpripravo za umetno oploditev, a ne. In s tem je pa še čudež večji bil, a ne, in šok, wow, pozitiven šok, kaj pa je zdaj to, a ne. Potem pa čez eno leto, nje je očitno bilo všeč ta bolniško od eno leto dni. Porodniška. Porodniška. In je pa, hecam se. In je, so se odločila, kar hitro še drugega bi imeli in spet nekako se zataklo ni. Ampak ona, ker toliko je zaupala že in tako. Je bila zato, da je, ker je itak pasala terapija v nekem drugem kontekstu, več energije, bolj... Mislim, to je zdaj samo, da ne bojo mnogi misli, da jaz samo se s tem ukvarjam za težave z nosečnostjo. To je itak vedel, verjetno, večina ljudi. Ampak to je samo ena sfera in v eni oddaji... Mislim, da to posledica, da ženska tudi zanosi. Kratki oddaji ne moremo zdaj objeti zdaj, ne vem, 10 različnih težav bolezni, ampak vedno bom pripeljal nekoga, ko bo svojo zgodbo povedal, ne? Ker mislim, da je to najbolj močna Absolutno. Zadeva. Tako. Se pravi, tudi v drugo, najprej ni šlo, potem pa vendarle sta se znova odločila za terapije tako. In takrat, po kolikih mesecih je potem spet uspelo? V bistvu drugega nas sva relativno hitro, mislim, da je bilo to že 4. 6 terapije, ja, 4-6, ja, ja, smo bili kar hitro. No. Ali potem terapija dejansko tudi, ko ženska ugotovi, da je noseča, je takrat konec terapije ali tudi nosečnostjo? Zelo pametno je, se zgodijo primeri, da nekateri recimo, ne vem, po tretji, četrti se zgodi in potem prenehajo, a ne. Verjetno
mislil, da je takrat vse gotovo. V bistvu tudi lahko, da je, a ne? Mislim pa, da je zelo pametna poteza, jaz to potem povem, da enkrat mesečno, kar je Mateja to naredila, enkrat mesečno, da se hodi, čist, ne vem, kot spodbuda neka, kot psihološka neka podpora, se bolj počutiš, tudi če ne bi trebalo, ampak je feeling kot neka varovalka, a ne, gremo še enkrat na mesec, da, tako da eni vse do, praktično do poroda, a ne, hodijo po enkrat mesečno, a ne. Kar ni musa, ampak je pametno, ko bom rekel, da si ne prigovaraš sebi, ne vem, če se nekaj zakomplicira, bojo rekli, joj, zakaj pa nismo, a ne. Ni pa pravila, apsolutno ni pravila. Kako so se odzvali zdravniki na to, da kljub tem nizkim, nizkim možnostim ste vendarle zanosila in to dvakrat? Dejansko sploh niso vedeli, no, oziroma pač ne, ker so le v bistvu že v Levnišču, tam v postopku, pač smo se odjavili, niso nič niti poizvedovali, zakaj ste se odjavili, tako da nobenih nekih odzivov na strani zdravnikov. Ja. Mene pa veseli to, da se tudi v pogledu zdravnikov spreminjajo stvari. Recimo, na zadnje sem doživel presenečenje, da je ena ženska, ko je prišla na terapijo, da je rekla, da je zdravnik v Mariboru povedal za mene, prav za mene. A ne? In mi je to bilo, wow, lepo. A ne? Torej, stvari se spreminjajo počasi. Spreminjajo se zaradi takšnih entuzijastov, kot ste vi. Jaz sem itak entuzijast že 30 let. Se borim na nek način to delo. Zakaj sem vedno govoril, da se borim, da to delo prizemlim, da je to nekaj realno, normalno, naravno. Da ni to, jaz da nisi čarovnik, tako, show programe, mase ljudi, vedno poudarjam na tem, zakaj mora biti masa ljudi, mislim. Jaz, zdaj, eni rečejo, zato zaradi tega psihološkega učinka, ampak jaz pa spet povem, ko ti prideš domov sam, spet s svojimi težavami, ni potem mase, ni nobenega, ne. Torej, soočaš se s svojim problemom sam sabo in terapeut, kateri se poveže, naredi neki connection s tabo, je veliko bolj močna zadeva kot tamo neka masa ljudi. Mislim, pa kaj delajo v Ameriki, a ne? Pride en tam duhovnik na nogometno igrišče, 50 tisoč ljudi, on mahne z roko, vsi v trans padajo. Mislim, to je show. Ampak če govorimo o resnih zadevah, govorimo na drug način. Jaz sem se vedno boril, da zbližam in uradno medicino, ne da plujem po uradni medicini, ker velika večina dela, da bi potem neki svoje ego izpostavili. Mislim, če ti si uspešen v svojem delu, ne rabiš pljuvati po nobenemu drugemu. Ti opravljaš svoje, a ljudje so dovolj pametni, da potem izfiltrirajo, kdo je kdo, kaj je dobro, kaj ni dobro, da kombinirajo uradno medicino in to. In to je koda, integrativni pristop, seveda, kadar se dela skupaj, absolutno, za dobro človeka. Tako, absolutno, ja. In ta oddaja je v tem pogledu izjemno dobra reč, napredna. Tudi ta vaša zdaj, bom rekel, ustanovljena nagrada, ko bi bila, mora se bo zakompliciralo, ker jaz vem, kaj je to, to treba organizirati, to stane denarja in vse, ampak tukaj, če se ustavimo, recimo, pri temu postopku, se pravi pri teh terapijah, kako to pravzaprav zgleda? Vse zdaj zanima, kako to zgleda zdaj dejansko. Mislim, čist tako res po domače. No. Po domače? Dejansko se uležeš na, a ne, jaz na kakor, ja, moje izkušnje, ne, na, pač jaz sem se ulegla na kavč, a ne, aha, dejansko pač vzglav je mal višje in dejansko se samo prepustiš in uživaš. V bistvu moraš malo poznati tudi, a ne, problematiko tudi z medicinske strani. Jaz delam recimo na hipofizi, da se ta stresni hormon, ko se lahko sproži, blokira nosečnost, da se eliminira ali zmanjša. Potem delam na teh točkah, kot je ščitnica. Jajčniki so pa glavna točka. Ne. Tudi rečem recimo v tej kromoterapiji, terapiji z barvami, da je dobro, da ženska, evo kaj sem rekel, oranžno barvo, to je druga čakra. Tako. In take stvari, ker potem vsaka kockica v mozaiku je pomembna morda, ne? Da potem finalni rezultat pride. Tako da, to je ta pristop, komplementarni pristop, da enostavno ti
vse narediš za človeka, ko je tebi zaupal sebe in svoj problem. In meni nikoli ni bil narobe nič, če sem slišal, da mi je nekdo od ljudi povedal, ja, neka rastlina ali neka maža ali ne vem kaj, ali en zdravnik tam, ko je dober. Jaz rečem, dajte še to probati, a ne? Ker meni je cilj in poanta vsem, da pomagaš človeku, a ne da sam vzdiguješ svoje delo in potem na koncu... Kada si ti pa najboljši ljudi. Tako, mislim, to nima smisla. Tako, sama mislim, da lahko pove, želela si je biti mama. Nje je bilo po moje čisto vse en na kakšen način pride do tega. Absolutno. Točno to. Tudi to moram povedati. Ogromno število ljudi, da zdaj nekdo ne bi narobe razumel, želi to svojo zasebnost zadržati in to je zame sveta reč. To ne gre nikamor potem iz tistega studija, ki se opravlja. Ne. Ampak takšni ljudje so pa hvaležni na drug način. Svoji prijateljci povedajo, ne vem, v žlahti komu, ali pa če grejo recimo v bolnišnico na pregled, povedajo svojo izkušnjo in so tudi reklama za tvoje delo. Ne. Tako da vse super, vse je krasno, samo da so uspehi, to je tisto glavno. Lahko pokažem še, zadnjič sem prav prejšnji teden dobil eno slikico družine iz Celja. Mamica je prinesla in sem tudi pomagal ne, za vse trije. Tako da... Za vse tri? Ja. Wow. Ne, mislim, ko rešiš problem, ko rešiš problem in pomagaš odpreš ženski, recimo konkretno v tem primeru mamici, ti na nek način daš zagon in potem recimo, evo, Mateja je imela problema s drugim, s to zanositvijo drugo, morda bi se zgodila, ampak ona ni hotela čakati, ona je... Nisem hotela, ja, kaj bo če zaupala pač. Leta in leta zgubljajo zaradi ja, tako, ja. Jaz poznam ljudi, ko so izgubili 20 let zaradi tega. Recimo, to je grozno, ne? Ampak pa tudi poznam primere, recimo ena ženska je iz Maribora, ko je imela 43 let, pa je pomagala terapija. Ne? Tako da, pustimo se... Najstarejša ženska, ki si ji pomagal, koliko je ja, stara? Pa to, to je. 40 ja. Let. Pustimo se, bom rekel, prepustimo se, naj se tudi majhni čudeži dogajajo. Ne? To, zato pa jaz rečem, to je upanje za vse druge, ko imajo take težave. Absolutno upanje za vse druge. V Celju se izvaja terapija, ne? Tako, kot vedno. Kot vedno, vedno da. Je torej v Celju. In kaj je še tisto, kar bi recimo lahko ponudila, kakšen nasvet vsem ostalim ženskam, ki na stale trenute gledajo, pa si želijo, pa je bilo že kar nekaj tudi splavov spontanih in tako naprej. Kaj bi jim recimo lahko svetovala na splošno še v tem procesu oziroma v tem času? Mislim, fino je to, no, da v bistvu dejansko zaupaš svojemu terapevtu, ne, kot sem jaz tudi Veselku, da vidiš, da deluje, da nekaj se premika. Ne. Vsekakor je fino, da probaš še mogoče kaj drugega, ne samo uradna medicina, ampak mogoče še kakšna alternativa sploh, če nas je toliko s takimi dobrimi izkušnjami. A ne. Tako da, ne vem, jaz recimo z veseljem delim svojo zgodbo, da lahko pomagam še komu drugemu. No. Tako da, dejansko tako, prepustite se in dejansko, jaz mislim, da bo ratalno. Tako. Odlično. Wow, wow, ej. Imam jaz še dobri zgodb za to, da jo v drugih nekačnih. Vsaka bo na svoj način zanimiva, ne? Res izjemno, izjemno. In evo, hvaležni smo, da upravljaš to delo, no? Ker hvala vam na tudi te hvaležnosti. In prvič sem pravzaprav slišala za to dve leti nazaj, takrat sem te tudi prvič povabila v oddajo. Točno, ja. Dve leti nazaj je bilo in takrat sem bila čist navdušena in kamorkoli sem vprašala, vsi so mi govorili, ja, Veselko, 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 njega moraš povabiti. Evo, reakcija in akcija. Hvala lepa za vse informacije. Hvala vam. Takole še kašno najdete na www.klepetobkavi.si. Sicer pa vas ne bomo ignorirali, tudi če nimate dostopa do interneta, nič 26200230 je ustrezna telefonska številka. In verjamem, da je bila tole še kako dobra novica za marsikatero žensko, ki bi rada postala mama.